Slovenije so igrati najboljši basket, kar lahko. Prijazen, tekmovalen, zmeri je vse naredil do konca. Košarka je bila njemu na prvem mestu. Predvidevanje košarkarsko, kaj se bo zgodilo, kaj treba narediti, to je nekaj, kar on ima v sebi in kar ga dela že zdaj tok dober dan. Luka Dončić je čudežni deček. Pri rosnih 18 letih je eden največjih košarkarskih biserov na svetu. Član elite, član madridskega Reala, ki kdaj pa kdaj kakšno reče tudi s Cristianom Ronaldom in Serhijem Ramosom. Kot vsak čudežni deček je Luka začel že zelo hitro izstopati. Košarkarski geni so mu bili položeni v zibelko. In vse skupaj se je začelo na enem izmed igrišč za Bežigradom. Odkar je shodil, se je igral samo žogo. Vedno se je tudi za rojstne dneve želel samo žogo. To recimo včasih je dobil kakšne avtomobilčke. Ni bilo zanimanja. Žoga je žoga, kakršnakoli, nogometna, rokometna, košarkarska in zgleda je to bila igrača, ki mu je bila res najbolj v veselje. To jaz mislim, da tudi vse skupaj pomagal, tudi dosti je njemu pomagal tudi to igranje nogometa, ker nogomet je na koncu neka osnova za vse športe. Tudi v nogometu je bil zelo, zelo dober, moram priznati, v svojih letnikih takrat. Ne. Ampak ok, ta košarka se je videl že s 3-4 leti je z normalno žogo, že vrgo do koša, kar je bilo, kar je, mislim, da kar spektakl, no, da z normalno žogo vržem sploh do obroča, ampak on je že takrat to delal. Videl se tudi, znal je driblat, znal je nekako že z levo roko uporabljati takrat, no, ampak vse to je šlo čez igro. Bilo je največ fuzbala, ne, se kakšen tenis, pa rokomet, ampak največ sem fuzbala igral. Zdaj, koliko sem mi rečen, da sem bil slab v drugih športih, da sem se odločil za košak. On je komi čakal, da se konča. V bistvu četrtina oziroma polčas, da se končal, tako je bil prvi na igrišču. Vem, da so še redari jih lovili, včasih znali redari loviti, da jih dol poberejo, ampak enostavno Luka je živel za ta trenutek, da lahko pride na igrišče in meče žogo na košto. Na osnovni šoli Mirana Jarca, prav tako za Bežigradom, so trenerji, ki so skrbeli za košarkarski podmladek, takoj ugotovili, da je Luka z drugega planeta. Oče Saša je igral za Olimpijo in me je pač nekega dne vprašal, kako imaš ti treninge, pa sem rekel, ja, v ponedeljkih pa v četrtkih na gibu. Ne? In nekega jesenskega dne ga je pripeljal na trening. To je bil trening šole košarke, otroci stari torej 9-10 let. In po 16 minutah nekako sem ugotovil, da to niti nima smisla, ne? Da Luka to izstopa. Tako da sem ga takoj sam v tej dvorani na gibu iz ene polovice igrišča, kjer smo imeli mi trening, smo ga dali na drugo polovico, Hroku Dežmanu, ki je imel starejšo ekipo v šoli košarke. Tako da je zdržal celo ta en trening v šoli košarke. Pa smo pa skupaj z Rokom ugotovili, da ne gre Luka kar v selekcijo trenirati. Tako da je že naslednji dan bil v selekciji karierne v Smolnikarju. Tako da je opravil en trening v šoli košarke, od tega 16 minut pri meni. Na treningu smo delali tako, da nisem dovolil, da vsak vse pokriva, ampak smo se zmenili, vsak svojega pokriva. Luka je bil toliko boljši in višji in vse močnejši, da je preigraval vse, pa so igralci kar leteli mim, pa ga pokrivali, pa je še enega preigral, pa še enega, pa še enega, pa še enega. In vmes med preigravanjem je se obrnil k meni in me gledal in rekel, on mene ne sme pokrivati, on mene ne sme pokrivati. Tako da je bilo dosti takih smešnih prigod, no, tako z njim, tako da super dečko tudi tako in je bilo veliko takih stvari. No. Pak ta je bila ena izmed takih prvih, kjer si že videl, da je on v bistvu, da je on že tak rojen zmagovalc in da zmeri najde tist, kar je treba
za dosego cilja, se pravi, da da koš, da preigra in tako naprej. In ga je blazno zmotil to, da nekdo ni upošteval teh stvari, ki smo bili dogovorjeni. Se je zgodila paket situacija, ko me vprašal tudi, kako sem igral. Pa sem rekel, kar se mene tiče, super. Ampak, če so bile pa kakšne napake, pa moraš vprašati trenerja, kaj on pričakuje od tebe. Tako da sem probal to puščati njemu, njegovim trenerjem in njegovom razvoju. Je bil živčen in se ga je bilo treba miriti na tekmah, se sprav spomnim. Je tudi, da je rekel kakšno tako sodnikom na kakšni šolski tekmi, ampak zdaj ni več tega. Se je umiril in postaja pravi vrhunski košarkar. Luka je rad govoril na igrišču, med vrstniki pa ni čutil prav nobene potrebe, da bi izstopal. Prijazen, prijeten in skromen. Takšnega se ga spomni nekdanja razredničarka na osnovni šoli Mirana Jarca, Smiljana Peklaj. Tole je učilnica geografije in Luka Dončić je sedel v drugi klopi. Luka je bil v šoli priden, moram priznati. Tudi tukaj v Sloveniji, dokaj smo bili tudi v Španiji, bil je tista prva sezona oziroma prve dve sezone. Prva sezona predvsem je bil problem jezika, ampak na konc koncu naredil je tisto njihovo gimnazijo oziroma neki, oni imajo malo drugačen sistem. Ne. Tako da tisto stvar osnovno je naredil pridanje, je pa res, da glede na to, kakšen mu je zdaj način življenja, verjamem, da je enostavno ni časa, da se še kar koli več naredi, ker je skozi na potovanjih, skozi so treningi in pa na konc koncu se nadarja. Se nadarja in je zakušal, ko ne bo pa nek, ne vem, nek fizik ali pa kemik, to definitivno da ne bo, ne. Tako da šolo, tist, kar je bilo najbolj nujno, je naredil. Šport na prvem mestu. Šport je bil na prvem mestu. Drugače se mi zdi, da je pa ostalo, pa se mi zdi, da je bil pa kar poprečen učenec. Seveda je včasih tudi kakšno stvar ušpičil, ampak to je vse usporedno z razvojem in pa z najstništvom. V najstniških letih se je Luki začelo življenje obračati na glavo. Najprej ločitev staršev, po koncu sedmega razreda pa vabilo madridskega Reala. Vabilo, ki praviloma pomeni pot v raj. A pri komaj 13 letih je vse skupaj precej drugače. Ja, na začetku sem govoril, da bi šel, pa sem mal, da ne bi šel, pa sem pa se odločil spet, da bom šel, tako da na koncu sem se odločil, da bi šel. Ja. Solz je bilo ogromno. In se spomnim takrat, ko sem ga prvič pustila, sem jokala celo pot domov, vse stevrde so bile okrog mene, takaj narobe in tako. In potem še, ko sem prišla domov in ene pol leta res je bilo težko za oba. No. Potem, ko se je pa Luka naučil jezika, je bilo pa vsem lažje. In tudi meni, ko sem videla, da je srečen, zadovoljen, mi je bilo potem veliko lažje. Meni se zdelo boljš pri 13 letih, da gre nekam ven, ker se še ne zaveda nekih stvari, kot so, ne vem, družba, punca, prijatelji. In on, dokler se je začel tega zavedati, da je v Madridu že tako, če govoril in špansko in najdu se že nove prijatelje, tako da jaz mislim, da ta šok je bil veliko manjši kot mogoče pri 15-16 letih. Ne. In, ampak ok, pravim, on se je zelo hitro adaptiral, tiste 2-3 mesece je rabil, da začne špansko govoriti in potem je bilo pa vse ok. Ja, v bistvu vse. V bistvu zjutraj sem mu še en trening pred šolo, pa sem mu zajtrk, šola, me izkusilo v šoli, ne. Pa malce po šoli, potem pa še en trening in večer je vsaj bo poskrbljen. Ta tesnoba, ko otroka pustiš nekje, kjer niti ne veš, kako se bo šlo, bo v redu. V bistvu moj strah je bil ta, da bi se slabo počutil in da ne bi mogel domov. Ampak nekako, evo, se je šlo super, jaz sem ga res veliko obiskovala, jaz sem bila vsak teden pri njemu na začetku, potem pa vsak drugi ali pa tretji vikend, tako da je bilo težko, ampak se je očitno izplačalo. Dejstvo je, da ko je šel v Madrid, so bili vsi, da rečem, zelo pametni, da to ni dobro, da to ni v redu, da je to slabo, vse je zelo veliko negativnega je bilo v tem. Ne. Absolutno se po 2-3 letih se je pa to mišljenje zamenjalo in zdaj so ratel, ker vsi se smo vedeli, da bo to tako to so te zgodbice za širšo javnost oziroma te kafarske priče, pa naj se govorijo. Jaz vem, kako je bilo, ni bilo enostavno, ampak nam je pa uspelo.
Luka je danes gonilna sila madridskega Reala. Predsednik Florentino Perez vlada s trdo roko, kakšno zaušnico zna podeliti tudi Cristiano Ronaldo, a ob Luki si od zadovoljstva. Mladenič daje vtis, kot da je košarka zanj še vedno samo igra. Pa neverjetno, da pa on pač pri 18 letih, da ima na taki občutljivi poziciji, kakor je ena, dve, praktično, kjer si možgane cele ekipe, moraš skrbeti za celo ekipo, da mu je zaupana taka vloga ob takih legendah, kakor so Felipe Reyes, pa ene par drugih teh španskih reprezentantov in da ko on kliče stvari, da ima autoriteto, da ga obogajo, meni je to še bolj fascinantno, da so ga sprejeli kot osebnost, kot liderja pri teh letih. He needs to strengthen his body, he needs to get more experience, he needs to improve basically in everything, despite the fact that he's already good in everything. So I think that playing also at the luck and also the opportunity to play for a big team like Real Madrid, competing at the top EuroLeague level, which basically no young kid can have in European basketball. That's an excellent way to keep improving, to keep competing, to finish his evolution as a basketball player. A ver, a mí me gusta mucho porque es muy joven y tiene mucho descaro, ¿no? O sea, le da igual jugar una Final Four que no se esconde, chaval. Y eso hace un jugador grande. Y con la edad que tiene mucha calidad. Včasih se pogledal, kdo je dal 30 pik v taj dober. Danes pa praktičen Luka Dončić je, bi rekel, majster za triple double. Ne veš, je boljši v asistencah, je boljši v skokih, je v pointiranju. Znam se, ko še so Američani primerjali z Durantom, recimo, ki je še višji od njega, recimo vsi vemo, najboljši igralec NBA-ja, da ima tak segment zanimiv, recimo, ko poštarta žogo, da s prvimi parimi driblingi že pride čez polovico terena, recimo, ima kvalitete tako, tudi ko ga bolj globok analiziraš, recimo strogo košarkarsko, vidiš, da je zanimiva zgodba. Sam pač potrkamo, da fund zdrav ostane, pa lahko premakne malo s kakšnem menika. Prvo bo že letos, recimo, v reprezentanci. In čeprav Luka zadržano pogleduje proti lige NBA, ugledna košarkarska imena že govorijo o tem, kako se bo znašel pod severnoameriškimi koši. Ko sem jaz prišel, ker pred mano so bili samo ena generacija še boljših igralcev, pa je mi tudi težko ratval v zdraženem, divcem, kukočem na čelu. In včasih so Evropejci malo veljali za neke egzote, tako kot da bi zdaj prišel en skube kle skakati na planico. Mogoče malo lahko iste karakteristike fizične, kukor brat je prejoc, pa ga bomo vsi malo po stran gledali. Tako je bilo včasih pri mene. Zdaj so pa glavno logo v NBA imeli dolga leta, ne Američani, s Parkerjem, Novickem, Duncanom na čelu, tako da v samo štartu bo mu ta respekt, ki si ga zasluži in ki ga je pokazal s svojim igram. Je pa spet ena stopnička. To prvo preskok iz mladinskega Reala v pač ta euroligaški Real je naredil z odliko, to je pa spet naslednja stopnička, spet dokazovanje z nula, spet manj taktično, pa veliko bolj fizična košarka, ampak glede na to, kako on igra, mislim, da ga bo vesela gledati in bo tam tudi velika zvezda ratov. I see him very high. Frankly, I see him very high. I love him as a player, and the question among NBA coaches or scouts is more which positions is he going to be able to play, to master, to dominate in the NBA, you know, because he's an extremely strong and big point guard. In the NBA, he will have to face small, extremely athletic and quick. Young or not young, but fast point guard, which can give him some trouble. But I my personal opinion is that he will end up controlling that position. Sooner or later, he will be a very, very good NBA point guard. He's wise beyond his years when it comes to basketball. He works hard. I mean, he's a great guy, and I think that
the sky's the limit for him. I mean, he can be an unbelievable player in Europe and then eventually in the NBA. Mal ima nevjerojatno ovoga, spojene su sve stvari kod njega. Nevjerojatan je atleta, razumije košarku i ima one automatske automatiku onih košarkaških stvari što se vidi da je nevjerojatan broj sati proveo na terenu trenirajući koklinac fundamente. Tako da sve stvari su tu, ja mislim da će to biti jedan od, mislim, uopće nemam dileme s obzirom da se danas, nažalost, sve mjeri kroz nekakve pozicije na draftu i tako dalje, onda ajde, čisto zbog toga ovoga, da čisto zbog toga da kažemo koliko je mjerilo njegove kvalitete, on će sigurno biti onog trenutka kada odluči da će od drafta, da će biti sigurno pozicija broj 1. In če bo Luka Denimo še dve leti igral za Real Madrid, bo milijonar postal pri 20. Prvi izbranec na naboru Lige NBA bo že v prvi sezoni zaslužil 5 milijonov evrov. Pa tudi, če bo treba začeti iz kakšne stopničke nižje, ne bo prav nič hudega. Mislim, velik v prihodnosti ni dobro gledati, ne, ker nikoli ne veš, da ti lahko, se ti lahko kaj zgodi. Ne. Jaz mislim, da kakor zdaj, ki sem v Realu, mislim, da sanjam, da lahko zmagam Euroligo. Ne. To je eden izmed mojih sanj. Ja, jaz mislim, da bo to Luka sam vedel, kdaj bo čas. Zelo je pameten, zelo inteligenten in v bistvu stvari gre počasi, korak za korakom. Verjetno bo treba na to še mečkam počakati. Luka niti še ni bil na draftu, šele naslednje leto lahko gre. Zelo mi je všeč pri njemu, ker ga to ne popelje, kar se piše. On res razmišlja o Real Madridu, je v enem najboljših evropskih klubov in odlično se počuti in niti ne razmišlja toliko naprej. Tako da to se mi zdi zelo dobro pri njem. Luka pri teh letih je zelo visoko. To, kar koli reči, bi bilo totalni absurd. Je pa res, da mislim, da moje mišljenje je, da ima še dosti rezerve. Mislim, da moje ne bo meja, iskreno povedano sam, je pa res, da moram reči, da na dobri poti, ampak seveda do tega bo mogel pa še veliko stvari popraviti oziroma delati. Ker se je Luka košarkarsko uveljavil v Španiji, so z leti vse glasnejše postajale govorice, da bi lahko namesto slovenskega oblekel španski reprezentančni dres. Toda Luka v Madridu domovine ni pozabil in srce je izbralo Slovenijo. Well, I think that everybody in Europe would love to have Luka in his team. But at the same time, we, from the very beginning, understood that his feelings were going in a different direction. He wanted to play for Slovenia. He felt like he wanted to play for that team. And so we had to respect it. We didn't do anything special. We didn't call him. We didn't push him. We didn't try to make any pressure for that. He, at least as a Spanish federation, he, from the very beginning, make it clear, and we had to accept it and respect it. That's it, period. Ja, to je bila Lukova res velika želja, to sva mi dva vedla. Veliko je bilo govora, da bi igral za koga drugega, ampak ni bilo nikoli nič res. Bilo je takrat objavljeno, da je gospod Garbajosa dejal, da bi bili zelo veseli, če bi Luka igral za njih, vendar kaj več od tega nič. Nikoli nas ni nihče kontaktiral in jaz sem tudi vedela, da Lukova želja igrati za Slovenijo. Lansko leto je res odpovedal zaradi olimpijskih iger, ki so bile, ker bi se vsi igralci vrnili precej pred njim na priprave in mislim, da je zelo zrelo in pametno se odločil, da se ni udeležil reprezentance. Ja, mislim, da smo super začeli. Mislim, da so vsi super fanti kot noter v igrišču in izven igrišča. Mislim, da smo se zelo dobro ujeli, zdaj pa treba še trenirati, ne, da bomo lahko na Eurobasket. Marsikomu, ki bi bil pri 18 letih zvezdnik svetovnega formata, bi se pošteno zavrtelo v glavi. Legendarni argentinski nogometaš Diego Armando Maradona je denimo zelo hitro okusil čare zabav in se vrsto let predajal damam alkoholu in kokainu. Zato pa Luka skuša živeti povsem običajno. Nočno življenje in divje zabave ga ne mikajo in mamina kuhinja je še vedno zakon. Najraje imam vsako. Drugače pa makarone na vse različne načine, z vsemi mogočimi omakami.
Jaz mislim, zvezdnik ne glih ne, ampak sem član kluba, tako kot vsak drug član kluba. Mislim, da, da smo vsi enakovredni, tako da vsi se, ko pride predsednik Florentino, noter, da vsi, nas vse pozdrav, tako da mislim, da smo vsi enakovredni tam. Ja, v Madridu je Luka postal kar zelo prepoznaven. Res je, da mu ni problem podeliti nobenega avtograma, se slikati z oboževalci, ampak je pa res, da je precej prepoznaven. Tako da, ko greva recimo v trgovino ali kamorkoli drugega, mora najprej malo slik narediti, potem pa lahko gre v trgovino. Ni neki nadležen, ne. Jaz mislim, da vsak, ki se hoče slikati z mano, mi je lahko čas, da se on hoče slikati z mano in to želimo izpolniti, tako da to ni problem. Zdaj se v glavnem igra v razne te video igrce NBA 2K17, ne, in če zmeri ostaja isto, da me Luka premaga zmeri. Tudi v video igrci, ja. Igra zmeri z Golden State-om ali pa s Portlandom, tako da, če je dober, je dober. Ostal je pač tak preprost otrok, najstnik in slava mu ni stopila v glavo, bi tako preprosto rekli. Se je pa on spomnil na nas trenerje iz mlajših let in nam je poslal podpisan dres vsem nam trenerjem, tako da je lepo, no, da ni pozabil na nas, ker mi definitivno na njega nismo. Absolutno se ne obnaša kot zvezdnik, ga jaz tudi ne vidim kot zvezdnika, ampak kot enega še vedno bom rekel fantiča, tak, ki je bil. In sem zelo vesel, da mu zaenkrat uspeva to, kar si je, verjamem, že kot zelo majhen otrok tudi zadal. Pravijo, da imate veliko srečo, če se lahko preživljate s tem, kar vas iskreno veseli. Veliko srečo imate tudi, če so vam v današnjem norem svetu vaši najbližji znali vcepiti primerne vrednote. In prav zato in ne zaradi hitro minljive slave je Luka Dončić nasmejan fant, ki bo slej ko prej z zlatimi črkami zapisan v slovensko športno zgodovino.